Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v paradi plesa Pogovoru, katerem ga moto je. Dan s plesom je odličen dan in zato kličem en lep plesni pozdrav Steli Tozon. Stela, živjo. Živjo, Barbara. Si svetovna prvakinja v džezu in modernu v kategoriji otrok. Je. Krasen naslov, oziroma krasna dva naslova. Zakaj plesati? Zaradi rezultatov ali zaradi česarkoli drugega, Stela? Zaradi tega, ker jaz, ko plešem, res uživam in sprostim se. In to mi je največ. Kako pa priti do takšnih rezultatov, ki si jih zdaj le dosegla pri 12 letih, zdaj le pa boš verjetno stala stara kmalu 13 let, kaj ne da? Veliko truda je treba vložiti v to. Moraš imeti veliko želje. Ker brez želje pač ne bo šlo. In ja, pa veliko samozavesti. Prebrala sem, da si pravzaprav začela plesati že pri 2 letih. Je to sploh mogoče? Ja. To pomeni, da si imela še pamperske, ko si plesala, kaj ne da? Ja. Ja, kaj, kako? Kje? Jaz sem velik sem gledala na YouTube, kako drugi plešejo. In takoj, ko sem pač to videla, sem tudi jaz probavala in moja mama je to videla in zaradi tega me je pač upisala. Potem malo sem tudi začela pač izražati željo, da bi tudi balet plesala in me upisala v pirueto. In ja, takoj potem potovala. Ja, pirueti upisujejo že zelo, zelo mlade, ne, plesalce. Nekako zdaj, a bova rekli, da balansiraš med modernimi tekmovalnimi plesi in klasiko, ali se to kar med sabo zelo dopolnjuje? Dosti se dopolnjuje, ampak daj razmišljam, kaj bi potem, ko bom postarejša, ampak ne vem. Še ne veš. Kaj ti zdaj daje? Večje mogoče zadovoljstvo ali večji izziv? Modern ali klasika ali vsak za sebe? Zdaj sem nekako, pač ti sem šla na KGBL in je še taka večja želja za balet, ampak modern mi je bil vedno zelo pač pri srcu, ker se lahko sprostiš, lahko pokažeš svoje čustva in mi je oboje zelo blizu. Balet pa vendarle daje, ne, neko abecedo. Za vse, ja. Plesu za vse, ne. Omenila si, ja, da razmišljaš, kaj potem, si zelo mlada, vendarle je želja postati plesavka. Ja. Kaj boš naredila, da to tudi realiziraš? Najverjetneje bom šla na srednjo baletno šolo v Maribor, to pa zato, da bom že malo poizkusila biti sama, ker v prihodnosti želim biti pa nekaj drugega v tujini, naprimer Anglija, Paris in tako podobno. Ha, kar že imaš kar izražene želje. Kaj pravijo na to starši, ko si tako odločna? Zelo me podpirajo. Podpirajo, ne? Ja. Pleše pa tudi tvoja sestra, ne? Ja. Ja, je ona prej začela kot ti, ne? Verjetno, ker je starejša, ne? Ja, in potem sem jo gledala in potem sem še želela. Ona tudi tako zelo resno se loteva plesa kot ti ali malo manj? Malo manj, ampak vseeno jo pomeni veliko ples. Omenili sva ta naslov, 2 naslov svetovnih prvakov. Kaj tebi pomenijo ti naslovi? Veliko mi pomenijo, ker sem si vedno želela postati svetovna prvakinja, ampak nikoli nisem verjela, da bi mi to uspelo. Še posebej pa, da bi 5-krat postala v istem letu. Ampak vse mi pa pač, naprimer, mi bolj pomeni, ko mi recimo kakšen trener pride do mene iz drugih klubov in mi reče, da sem bila izjemna in tako podobno. To mi recimo veliko več pomeni. Pa tudi, kdaj mi na Instagramu mi kdo napiše, res si bila dobra na tem potem tekmovanju in mi to res pogreje srce. Je težko priti na svetovni tron? Če si želiš in verjamaš vase, ne. Koliko si pripravljena delati za vse te uspehe? Si vsak dan v plesni dvorani. Ja, koliko treniraš? Vsak dan, 7-krat na teden imam treninge, 4-krat na teden imam balet in pa še kakšna kondicija, ali kaj podobnega. Sem pa v kazini. Si pa še v kazini. No, to sva pozabili še, oziroma nisva še omenili, da si članica kazine. Tam pa nekako tudi te spremlja kar en cel regiment pedagogov, kaj ne, da. Začela si pri Mirjam Podobnik in ona me je vodila do zdaj. Zdaj pa sem prišla k Mitji Popovski,
Vmes pa sem imela tudi pač Petro Gabor, ki mi je sestavila modern solo in modern duo. In, ja. In pa imela sem tudi Matic Bizjak, on mi je v bistvu pomagal z jazzom. Zdaj se pripravljati za svetovno in je. Kakšna je ta komunikacija s tvojimi pedagogi, s koreografi ali tudi ti? Kaj sugeriraš, kaj bi si želela, recimo, plesati na kakšno glasbo ali mogoče tema koreografije sugeriraš? Ja, recimo z Mirjem so se vedno pač pogovarjale, kjero musko bi imela. Eno sem jaz predlagala, ena je Ana in potem so se pač zmenile. Pa tudi za kostume, recimo moja mami zelo rada pove kakšen kostum in potem zmerjam jaz pa mami to nekako. Skreirate in se šijate potem, da je to, da je, da to izgleda nekako na, na odru. Si pa tudi del formacije, ne? V čem je pa recimo večji užitek plesanja? V formaciji, v solo, duo? Najboljše mi je v bistvu plesa duo, ker pač plešem z mojo najboljšo prijateljico. To je? Naja Domazet. In pač je res samo uživam, ker sem na odru z njo. Formacija mi je tudi fajn, ampak mi je dosti izziv, ker imam toliko solov, a ne? In sem potem navajena, da sama plešem. In pol, ko sem pač v skupini, pa moramo v bistvu vsi skupaj sodelovati. In je malo težje, ampak je vseeno fino. Se težje prilagajaš tej množici, ali kako? Ker se moraš, ja, vsak mu se rabiš malo prilagoditi, a ne? In potem ne smeš preveč ti stopati, a ne? Stela si človek, ki načrtuje stvari v življenju ali prepuščaš, da življenje odpelje svojo pot? Ne, jaz sem rada, rada imam načrte, sem zelo urejena in rada vem, kaj bi napila. Sistematična? Ja. Kaj pa, če se kaj podre, kako pa potem reagiraš? Si pa rečem, da pač vse se zgodi z razlogom, ne more biti vse vedno perfektno in ja. Vse še učim, ker zelo imam rada, da je vedno vse perfektno, a ne? In potem, ko ni, sem malo pač žalostna in ja. Zdaj si katera, kateri razred? Sedmi. Predvidevam, da si tudi v šoli. Ja. Ja? Se same petke? Ja, kdaj pride kakšna štirka, pa sem malo žalostna, ampak. Okej, zaradi ene štirke. Ja, žešto, na. Zaradi ene štirke si žalostna in potem popraviš, a ne? In si spet vesela, ali kako? Ja. Kaj te poleg plesa, baleta še zanima, Stela? Je kaj takega, sploh ali ne? Večinoma samo ples. Drugače pa zelo rada pečem sladice. Obožujem to. Okej, plesavka in sladice, to ne gre ravno skupaj, ampak paziš, da so zdravi sladkorji, da je zdrava moka ali kako? Ja, recimo prejšnjo leto sem res začela, sem gledala, kako pač ti drugi plesavci jejo zdravo hrano. In potem sem pač tudi jaz, sem se odločila, ker sem pa alergična na velike stvari. In sem se potem odločila, da bom pač probala čim bolj zdrave stvari. In sem iskala neke zdrave recepte in ja. In je zelo fino to delati. Kaj pa si, recimo, totalna specialistka, da zdajle bi naredila to 1, 2, 3? Ne vem točno, kako se reče, ampak je nekaj s črno čokolado. Užim črno čokolado, ampak ne vem, kako se reče tisto. Malo tudi takrat pa vendarle improviziraš, ko pečeš. Si dovoliš, da, da gre domišljija v svojo pot. Ne? Se pravi, nič takega, neke narava, da bi šla študirati. Nimam časa za to. Nimaš časa? Ne. Ja. Prinesla si nam predmet, ki sem te prosila. Ja. Tole pa je? Moj prvi baletni dresak, v njem sem nastopala, na prvem nastopu. Koliko si bila stara? 4 leta. 4 leta. In ja, to je bil moj prvi baletni nastop v pirueti. In to imam že od vedno, pač imam ga sabo v torbi, na tekmah in mi prinaša srečo. Skos je s tabo? Ja. In doma je potem ga obesiš v omaro in gre spet s tabo na... V bistvu ga kar pustim v torbi in povem sam vzamem. Da je tak amulet. In ga boš imela skozi s tabo, še potem tudi, ko boš veliko dekle zrasla, odrasla plesavka, se ti zdi, da, da bo. Je roza barva nekako tvoja barva? Fuksija, najljubša. Najljubša, ampak danes si prišla v črnem, kako to? Ja.
Ne vem. Se je tako zgodilo, je bil tak dan, da si rekla, danes bom pa šla v Črnem. Ja. Se pravi, nimaš časa početi nič drugega, vendarle s sestro potem mogoče doma kaj poplesavate, kontrolirate drugo druga. Ja, ves čas se samo v plesu pogovarjamo, ni zbog drugih tem pogovora, ker ples je glavna stvar. Glavna stvar. Nikoli ni dolg čas, če je ples zraven. Nikoli. Stela, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa. Hvala. To je bila Stela Tozon, plesali smo balet Jazz Modern, zdaj le priplešajo oglaševalci, potem pa bomo plesali skoraj da samo klasiko s Claudio Sovre in Astrid Bastianelli. Društvo ljubiteljev baletne umetnosti Divača je lani praznovalo 20. obletnico, kar lepa okrogla številka. Zato sem povabila v oddajo Astrid Bastianelli, šefico in ustanoviteljico društva, ter Claudio Sovre, njihovo baletno pedagoginjo. Živjo! Živjo! Astrid, 20 let je lepa številka, sploh za ljubiteljsko umetnost, kaj ne da? Kaj je bil vzgib, da ste v Divači ustanovili Društvo ljubiteljev baletne umetnosti? Tako je. Društvo je ustanovljeno, je bilo ustanovljeno na pobudo nas staršev. Torej, te moram malo popraviti, nisem ga je sama ustanovila, ampak skupina staršev, ki si je želela v našem kraju ponuditi nekaj več, pa ne v smislu prestiža, v smislu neke dejavnosti, da bi bili otroci povezani s kulturo, da bi se razgibali in potem se je porodila ideja, zakaj pa ne to balet. Ja, ravno zakaj balet, ne? Vendarle pred 20 leti je vseeno bil tudi trend, kot je še dan današnji, modernih tekmovalnih plesov. Zakaj ste se odločili ravno za klasični balet oziroma balet? Mogoče prav res zaradi tega, ker smo bili vsi navdušeni nad baletom, ne? Mogoče smo si želeli kot majhni otroci plesati balet, vsaj jaz, pa tega ni bilo možno, ni bilo možnosti in potem seveda ta otroška želja se je uresničila, ne? Skozi vaše otroke potem, ne? Tako je, tako. In v plejadi 20-ih let se je zvrstila kar množica, ne, baletnih pedagogov, kar verjamem, da ni bilo enostavno dobiti kakovostne baletne pedagoge, sploh da bi prišli v Divačo, kaj ne da? Res je, vedno smo zasledovali to kakovost, se pravi mentorje, ki bi obvladali balet, ki bi bili strokovni, ki bi bili srčni, ki bi bili predani strastno te umetnosti in seveda Divača, Kras je malo odročno, ne? Vse se dogaja ali v Ljubljani ali v Mariboru in res smo bili, imeli tudi težave, no, pri iskanju, ampak vedno se nam je nasmehnila sreča in smo vedno dvigovali standarde. Zdaj pa mislim, da res imamo vrhunsko ekipo. V sezoni 2022-2023 se vam je priključila tudi Claudia Sovre, baletna asistentka Ljubljanskega baleta in Ljubljanske operno-baletne hiše. Claudia, kaj pa je tebe vodilo, da si rekla, neč, grem v Divačo? Ti vendarle poučuješ balet že leta, desetletja. Kakšen izziv je poučevati v Divači? V bistvu je nekako bil splet okoliščin, bi temu rekla, ne. Zdaj še nisem čist, zdaj še le bolj začenjamo, ne. Ampak zasredstva že več let kot Facebook prijateljice, dajmo temu tako rečta, ne. In ona večkrat kaj pokomentiramo, je objave baletne in tako naprej. In tudi prav zaradi teh baletnih pedagogov, ki jih stalno primankuje, me je večkrat kontaktirala, joj, koga poznaš, joj, da je to. In seveda jaz, ker vedno sem taka, da rada pomagam sploh ljudem, ki vidim, da jim je, da srčno verjamejo v neke stvari in si želijo stvari dvigniti na višji nivo, imajo radi umetnost. Sem vedno potem takoj dg na svoj profil, alma mater, višja šola, sem vedno to razposlala, a ne. In pol je potem so koga dobili, pa spet niso, pa tako naprej. No in letos pa spet so zgubili pač Tamara Divjak in potem je spet ostala brez in spet Claudia pomaga, ne, jaz tako, okej. In jaz spet pišem, a ne, no, lih v tem času pa je prišlo pa meni slučajno, ker se veste, da sem že malo letih, a ne. Pismo iz zavoda za, kako je zelo, pokojninsko bla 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 bla, da pa bom kmalo lahko šla pa jaz v penzijo, ne. In potem sem si pa jaz pa v bistvu že dolg časa razmišljam, da bi šla res, ker zdaj že poučujem toliko dolg in mi nekako ni več
operni, mislim, profesionalni plesalci, vsi to čez mi radi počne, ampak mi ni tak izziv. Kot večji izziv so mi postali otroci, kar sem rekla, da ne bom nikoli počela v življenju, da jaz pa to pa sigurno, da ne. Da nisem za to. In glih obratno, potem, ko sem pa začela in ko sem videla, da imam rezultat, da me otroci poslušajo, da napredujejo, ne da se zdaj hvalim, ampak pač to sem jaz sama opazila in tudi ta feedback, ki sem ga dobila od otrok in od njihovih na koncu staršev, šol, kjer pač drugače delajo, mi je dal nek novo lan in sem v bistvu iskala neko za prihodnost, ne, da bi nekje pa učila na nekem mestu, kjer bi cenili moja zgodovino, moje znanja, moje izkušnje, ki sem jih pridobila. V baletu seveda je treba načrtovati in z združenimi močmi sta načrtovali in tudi izpeljali gala koncert ob 20-letnici. Uspela vama je združiti ljubljanski balet, mariborski balet, povabiti goste iz Udin, Portorož, skratka, en tak bogat plesni baletni večer je bil. Astrid? Ja, ples združuje, a ne? Ples absolutno združuje. V našem društvu vedno moram reči, da skrbimo za to odprtost, povezovanje. Dalj časa jaz prijateljujem s Federico Komelo iz Axis Danca iz Udin. Tudi v bodoče smo se že dogovorili za določene projekte, ki jih bomo izpeljali skupaj. Mi gostujemo pri njih, oni gostujejo pri nas. Ta ideja, da se povežejo konzervatori, operne hiše, se mi je zdela zanimiva. Klaudiji ravno tako. In zakaj ne pripeljati vse vrhunske baletnike tudi na Primorsko, na Kras? In mislim, da nam je to res uspelo. Uspelo, ne? Ja. Vsi so se kar odzvali, ne, temu koncertu v Sežani, odprtih rok, kar verjetno pomeni tudi, da so nekako, ne glede na to, da so profesionalni plesalci ali iz konzervatorija, vsi željni nastopov. Seveda, ne. In, jaz sem bila v bistvu presenečena, ker so se predvsem iz teatrov, ne, obeh, pa ne zato, ker ne bi hotela, ampak ker je bila sezona izredno naporna, to ker je to decembra, ker so hrstači, ker se je predstavljala Giselle. In sem rekla, lejte, če ne morete, bomo razumeli, ampak vsi so rekli, bomo. Tako da sem bila blazno, so bile obje pozitivno presenečene, iz Maribora itak takoj konzervatorija, potem smo še ljubljanski, tudi so se potem odzvali v neke, z neko tako skupno točko, ki mi je bila zelo všeč, ker je bilo in sodobni in klasično skupaj združeno. Res, no, en tak lep večer. Klaudija, koliko se je pedagoški princip spremenil od časov, recimo, ko si ti začela študirati balet in ko si bila ti učenka? Kakšne generacije otrok prihajajo zdaj na baletne ure? Ja, vse skupaj se je malo spremenil. Čeprav jaz vedno rada poudarim, da baletna metodika, osnova baleta je ostala popolnoma ista. Ne? Tukaj ne gre, tukaj gre pač, ker je tole klasična umetnost, osnove so postavljene, kako zgraditi to, kako spremeniti telo otroka in ne plesalca v ta baletni andeor, odprti sistem, kako te mišice ozavestiti, to pač je v bistvu osnova ista, samo načini so se pa zelo spremenili, zelo so se izboljšali. Zelo je več se dela na pravilnem pedagoškem pristopu, na pravilnem psihološkem pristopu, treba je imeti empatijo, treba je, ampak seveda, spet pri baletu ne moreš reči, ja, bo že boljša, ne, balet zahteva eno strogo disciplino, delo vsak dan nikle ni odstopanja, ampak se ni treba tega doseči z neko represijo, z nekim starim sistemom, ko so pretepali otroke in ne vem, kaj se sami vemo, in žalili in ne vem kaj, da so otroci imeli fizične in psihične posledice, ampak se da vse to isto, jaz mislim, in danes je sistem, ki to uči in poučuje pedagoge, se da to doseči na drug način. Ker otroci ti zaupajo, da dobiš neko medsebojno zaupanje. Vsakega otroka je treba prepoznati, en rabi več šibe po domače povedan, drugega moraš skoraj da bremzati. To moraš pač prepoznati in ni vedno lahko in seveda nismo idealni, pač poskušamo najbolje, kar lahko. Ampak sem prepričana, da se da. Astrid, ste našli nekakšen balans med profesionalno zaangažiranimi učenci, ki prihajajo k vam in tistimi ljubitelji? Ja, sigurno. Pač v naše društvo so dobrodošli vsi otroci. Ne? Mi imamo od pripravnic od 4. leta dalje. In vsi začnejo ljubiteljsko. S tem, da vedno pazimo, da imajo dober nastavek. Potem pa se skozi leta šolanja
ne, vidi, kdo ima boljše predispozicije, kdo ima željo in takemu otroku zagotovo se ponudi primerno šolanje, primerne treninge in zaradi tega je zelo pomembno, da imamo dobre mentorje pedagoge. Ja. Se pohvalite, kaj ne, da nekaj vaših učenk tudi študira ples, balet v tujini? Ja, vsako leto pripravljamo vsaj eno učenko na sprejemne izpite za na konzervatori ali Maribor ali balet. Zadnje leta so se več odločila za Maribor. Dve gojenki sta v tujini, ena je v Salzburgu za sodobni ples, Tjaša, to je Tara Ukmar, medtem ko Tjaša Tominc pa je na Državni akademiji v Berlinu za balet. Tako da. Klavdija, kako drži klasični balet tempo v poplavi hip-hopa, modernega, vsega, kar nam današnji čas zelo ponuje. Enostavno, bi jaz rekel. Enostavno. Ja. Res tako pravim, klasika je klasika. Tako kot je Beethoven in Bach, Beethoven in Bach, Rubens, slikar, ne vem. Nikoli ne gre pač iz mode. Ne smemo. Jaz mislim, da celo je zdaj prišla bolj v modo, da je bilo takrat konec prejšnjega stoletja, kot je ta moderni, sodobni in tako naprej začel, takrat je bilo to pač nekaj novega. Ne? To zdaj ni več nekaj novega. To je to v bistvu že klasika. Klasika, rečemo, ne, sodobni, seveda, ja, klasika. Ne? Ja. Tako da takrat je bilo to blazno bum in je tudi ljudje zelo privlačilo. Mogoče je takrat bil klasični balet mečken odrejena na stran, ja, recimo, ampak zdaj pa sigurno ne. Ne. Jaz vidim v operi klasične predstave, so zmeraj polne. Polne. Tudi mi opažamo večji interes. Prav jaz, za klasični balet, manj za sodobni ples. Jaz mislim, da je prostor za vse. Da je sigurno prostor in za sodobni ples, in za moderni, in za hip-hop. Samo moramo vedeti, v katero ustanovo kaj paše. Na kakšen način, recimo tudi klasični predstavci seveda danes plešajo tudi sodobnejši ples. Seveda, ja. Samo spet je treba vedeti, da so to klasični predstavci šolani v klasični tehniki, ki danes morajo obvladati tudi sodobno, brez tega nisi sploh konkurenčen več, a ne? Ampak je treba pazljivo izbrati ta sodobni repertoar in mero, koliko klasike, koliko sodobnega. Zato pa seveda umetniški vodja je taki. To poskrbi, a ne vsaki baletni šiši. Prosila sem vaju, da prinesete tudi nekaj, kar bi vaju kot Astrid in Klavdijo tudi mogoče izven plesa oziroma baleta zaznamovalo. Klavdija, je še kaj prostora na tvojem telesu za kakšno baletni tutu ali ne? Je, samo problem je to, da ne morem več vseh delov telesa pokazati. Okay, a nam boš danes nekaj pokazala, ne? Tole ja, je nekako, neka me najbolj označuje. Aha, to so moji tatuji, krokce so še zmeraj v redu, se mi zdi. Posebi tale nekako, te fantki, ki plešajo, se mi je bil nekako, to je ta, ko se reče, staroselska umetnost, primitive art. In to vsak, ne glede ljubitelji tatujo, ne ljubitelji, vsak reče, koliko je pa tale fajn, tega bi pa tudi jaz imel. Ti si bila nekaka trendsetter, nekak... kaj teh tatujev v klasičnem baletu ni bilo ravno pogosto, a ne? Ne. Če izuzamemo Sergeja Polunina, ne? Jaz sem to začela, ko nisem več pisala, v bistvu. Ne? Pa tudi, ko sem jaz začela, še ni bila tudi taka poplava tatujev. Zdaj je res poplava tatujev, ne? Tako da zdaj to niti nekaj posebnega bi rekla, no, ampak ko sem začela, pa bilo in vsak od njih ima svojo zgodbo, kraj nastanka, zakaj, vsakega sem pazljivo izbrala, tako da ja, to je to, kar me. Z tvojimi baletnimi možgani, ja, kaj recimo, ne, da. Astrid, ti tatujev nimaš, ne, ampak ti tale zapesnica prinaša srečo. Tako. Praktično ne nosim nakita, sem človek, ki ga ne zna nositi, ampak tole zapesnico pa ja. Ta mi prinaša srečo, mi je ljuba in tudi če ne stilsko se ne ujemajo, vedno jo imaš jo nosim. Seboj in to. Tako. Prineslo ti je srečo, da si imela čas priti v Ljubljano iz Divače v oddajo Parada plesa. Klavdija, hvala, ker si bila gostja v oddaje Parada plesa. Želim vama vse dobro na vajni skupni poti. Hvala lepa. Hvala za povabilo, Barbara. Veseljem so prišli. Z veseljem. Hvala lepa. To je bila Parada plesa. Oddaja, katere moto je, dan s plesom je odličen dan. Plešite z nami tudi prihodnjič, ker veste, da bomo tudi plesali. To pa bo čez 14 dni. Srečno!